Nadaljujemo pa s turizmom, ker so se na Bledu zadnje čase pritoževali, da jim primanjkuje tujih gostov, jim je na pomoč priskočil nihče drug kot glavni rešitelj Slovenije, gospod Janez Janša. Na tamkajšnji strateški forum je namreč pripeljal svoje vzornika Viktorja Orbana in Aleksandra Vučića ter številne druge prijatelje iz držav mračne strani. Se opravičujem? Iz Višegrajske skupine. Blejski turistični delavci so po neuradnih informacijah zadovoljni, ker gre za prve letošnje goste, ki niso koristili turističnega vaučerja. Pritožujejo pa se, ker naj bi češka delegacija kremšnite prinesla s seboj. Dajmo pogledati, kaj je bila tema pogovorov na forumu. Čeprav je forum primarno bil namenjen pregledu izzivom, ki države čakajo po COVID-19, pa je izjemno vroča debata potekala tudi glede prihodnosti demokracije v Evropski uniji, sploh ob dejstvu, da so se tukaj zbrali predvsem predstavniki dokaj desno usmerjenih vlad. Voditelji držav Višegrajske skupine so med drugim razpravljali o prihodnosti demokracije, kar je glede na njihove težnje smiselno približno tako, kot če bi vegani razpravljali o prihodnosti mesne industrije. Edini iskreni odgovor bi bil povsod: naredili bomo vse, da se znebimo. Spet sem kritiziral, se opravičujem. Medtem ko nevladne organizacije opozarjajo na poslabšanje stanja demokracije v tem delu Evrope, ima naš premier na demokracijo svoj pogled. Vemo, da resnična javnost, ki je pomembna, so volivci. Volivci, ne nevladne organizacije in ne vem še kdo. Ko gre za umetno ustvarjeno javnost, za to, da bi izpeljala neke zahteve. Ja, iz Janševih besed lahko sklepamo le eno, da je premierju res mar za volivce. Za svojih 20 poslov. Ne, spet sem tukaj. Kamar je šel bek, ne gre pa še. Evo, na Bledu so bili tako največji evropski borci za demokracijo, kot tudi največji borec za všečke, zato je bilo temu primerno tudi varovanje. Policisti so blokirali ceste, pešpoti in zračni prostor, a so pozabili, da se na Bledu da napasti tudi po vodi. Eden od pobudnikov petkovih kolesarskih protestov v prestolnici, Jaša Jenull, je do prizorišča z 2 somišljenikoma priveslal kar v gusarskem čolnu. Ja, nikaj. Protivladni protesti se resnično razvijajo. Začeli so z bicikli, nadaljevali z letali, zdaj pa protestirajo še s čolni. Neuradno naj bi večja skupina protestnikov iz Ljubljane proti Bledu šla tudi z vlakom, ampak so po zadnjih podatkih šele v Kranju. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.